Pučnikova zgodba, ki ga je spisalo njegovo življenje, je res nekaj enkratnega in neverjetnega in poimenovanje se mi zdi nekaj povsem normalnega in zasluženega. Tako kot večino velike ljudje dobijo slavo, zasluženo čast šele po njihovi smrti, nekaj podobnega se dogaja tudi z dr. Jožetom Pučnikom. Jože Pučnik was a brave man, a patriot, an idealist, always fighting for values like democracy and freedom that inspire us all. He was a moral and political compass for the European Union. Upam, da bodo generacije evropskih poslank in poslancev sem in tja zanimanjem pogledali, kdo je bil dr. Jože Pučnik in ugotovili, kako pomembna zgodovinska osebnost je bil ne samo za Slovenijo, ampak tudi za Evropo. And now he is next in this European Parliament, next to people, to personalities, to statesmen like the Gaspari, Adenauer, Churchill, Schumann. Dr. Jože Pučnik je bil tisti, ki je v Slovenijo prinesel vedenje o tem, kaj demokracija je, kaj pomeni izbirati med več različnimi opcijami. Dr. Jože Pučnik je poznal Evropo, kateri se je Slovenija želela pridružiti, ni imel iluzijo o tem, da je to nebeško kraljestvo, ki je dano enkrat za vse in lahko ostane, ne glede to, ali se bomo za to trudili ali ne. Dejal je za Evropo, kakšna je zamišljena, od ustanovnih očetov se je treba truditi vsak dan. When he came, he was allowed to came, it's better to say, when he was allowed to came to Slovenia back, in the end of 80s, in the time of Slovenian Spring, he realized that structures, institutions are not enough. It is important to build democratic culture and to strengthen democratic values. Skupaj smo doživeli nasmeh zgodovine, ki ga ne bi bilo, če ne bi imeli takih ljudi, kot je bil on. Bil je 100%. Ni se oziral na malenkosti, mogoče ni bil muzik, ampak dajal je takt v ključnih trenutkih. Da je dobro razumel, kaj je Evropa, vedel, kaj je Evropi težkega in kar boste morali še v Evropi urediti,